Danes se je izvršilni odbor Smučarske zveze Slovenije seznanil z nepreklicnim odstopom Tomaža Lovšeta z dne 31.5. Tega smo sicer prejeli že predčasno, danes pa ga je gospod Lovšet tudi na sami seji še dodatno ustno dopolnil v smeri, da ne želi upravljati funkcije predsednika v odstopu v tem umestnem obdobju do izvolitve novega predsednika. S tem mu prenehajo vsa oblast, izvršilni odbor ugotavlja, da mu s tem prenehajo vsa pooblastila na Smučarski zvezi Slovenije in ker predsednika Smučarske zveze Slovenije lahko razreši zgolj skupščina, ga bo s polnimi pooblastili v času do izvolitve novega nadomeščal podpredsednik Enzo Smrekar. Smučarska zveza istočasno se distancira od ravnanja gospoda Lovšeta na 48. kongresu FISA v Južni Koreji, ki ni imelo podlage, saj takšne so naše ugotovitve v predhodnih sklepih izvršilnega odbora Smučarske zveze Slovenije. Izvršilni odbor se zaveda okrnjenega ugleda, ki je za Smučarsko zvezo Slovenije nastal na tem kongresu in si bo seveda prizadeval k povrnitvi le tega v doma in v mednarodnem prostoru.